Danes v temi dneva SDS predlaga referendumski dan. Milan Zver in Janez Janša sta danes razkrila interne dokumente Evropske komisije v povezavi z obiskom podpredsednice Evropske komisije Vere Jourove v Sloveniji. Lepo pozdravljeni. SDS je v parlamentarno proceduro vložila predlog novele zakona o referendumu in ljudski iniciativi za obravnavo po skrajšanem postopku. Predlagajo, da bi volivci na referendumu glasovali do enkrat letno in sicer drugo nedeljo v maju. S tem želijo omejiti stroške za izvedbo referendumov in zvišati volilno participacijo, izhaja iz predloga novele. SDS je v predlogu novele zapisala tudi, da predlagajo datum za referendum v mesecu, ki še omogoča kakovostno obveščanje volivcev v okviru referendumske kampanje. Poleg tega datum volivcem v največjem možnem številu omogoča sodelovanje na referendumu pred bližajočimi se poletnimi počitnicami. Več o tem pa Anton Šturbej. Torej, pri SDS ste predlagali določitev referendumskega dne. Kaj naj bi to pomenilo? Ja, to glede na to, da je v ustavi v 3. členu zapisano, da ima oblast ljudstvo in da je nekako ga izvaja neposredno in pa posredno na volitvah oziroma na volitvah. Pomeni ta referendumski dan, da bi bilo čim manj finančnih posledic, da bi bil en referendumski dan razpisan v recimo v mesecu maju, drugo nedeljo, da bi potem čim več teh referendumov lahko se izvedlo na ta dan in bi bile finančne posledice čim manjše. Zdaj se nahajamo v obdobju, kjer je veliko teh predlogov referendumov. Ste v SDS-u v bistvu s temi referendumskim odločanjem strinjate? Zakaj? Ja, glede na to, da je čim več oziroma ta aktivnost pobud in pa zahtev za referendumi in pa torej zakonodajnimi ali pa posvetovalnimi, zelo velika dejavnost na tem področju, se mi to strinjamo, ker je to pač ena oblika, s katero ljudstvo nekako izvršuje svojo oblast v parlamentarni demokraciji. Je pa večni očitek, da je takšno odločanje drago. Da, to je očitek, je sigurno, da je to predrago, vendarle, če pogledamo od slovenske ustave, ki je bila sprejeta, bilo nekako 25 referendumov, 120 pobud, realiziranih je pa bilo praktično samo 25 referendumov in to je nekako 16% vseh pobud in zahtev. Vendarle, če pogledamo, da je bilo 2018. je bil en referendum, 2021 en referendum in pa leta 2023 trije referendumi. Ampak kljub temu, če je bil samo en referendum, je bilo možno še razpisati dodatnih nekaj referendumov in to bi bile finančne posledice za državni proračun. Kolikor pa bi bil razpis oziroma en referendumski dan, kot jo poznajo tudi parlamentarni sistemi v Evropi, potem bi na ta referendumski dan razpisali lahko več referendumov, ljudje bi vedeli, za kateri datum se gre in bi tudi stranke ali pa tiski bi nekako tej pobudi, to so civilne ali pa druge inicijative, lahko tudi boljše obrazložili in pripravili volivca na ta dan. Ker ni nujno, da je vlada oziroma da so izvoljeni poslanci predlagatelji referenduma. Tako je. Glejte, v parlamentarni demokraciji, kot je tudi v Sloveniji, nekako vlado izvoli večina v parlamentu. Torej, kadar ne pride do soglasja med opozicijo in pozicijo in pa med zainteresirano skupino ljudi ali pa državljank in državljanov, potem je edino orodje referendum, v kateri lahko oblast nekako omejimo, vkolikor te interesne skupine niso zadovoljne z nekim zakonom. Tako, gremo proti neki neposredni demokraciji, torej? Tako, parlamentarna demokracija
z nekim referendumom še daje več demokracije v nekem sistemu političnem. To pomeni, ko oblast nekako ljudstvo prevzema v svoje roke, je to edino takšno orodje, ki nekako krepi demokracijo. Kadar se opozicija in pozicija niso sposobne dogovoriti, v nekem smislu bi celo lahko tudi ne prišlo do referenduma, vkolikor bi se opozicija oziroma stranke na poziciji lahko večkrat tudi uskladile z opozicijo in tudi do referendumskega pobude ali pa zahtev ne bi prihajalo. Zdaj je v igri kar precej referenduma, vse z vsemi strinjate? Ja, glejte, kot demokrat se vsemi strinjam, zato ker, kot sem že sam povedal, da v 3. členu Ustave Republike Slovenije je to tudi zapisano, da oblast ima ljudstvo in ljudstvo ima vedno prav. In pa, ker je pa zdaj teh pobud v zadnjem času nekako, mislim, da celo 7 ali več, ker pa še prihaja do večjega števila pobud, jaz mislim, da je prav, da bi pač tudi na osnovi tega določili en referendumski dan, kot sem omenil, druga nedelja v maju, ali pa da se dogovorimo tudi za nek drugi dan, ker to pomeni, da tudi tu so lahko izjeme, izjeme pa v tem smislu, da ko bi recimo izvedli referendume v maju, v drugi nedelji. Kakšna pa je razlika med posvetovalnim in zakonodajnim referendumom in ali so tudi v postopku razlike? Ja, v postopku je toliko razlike, recimo, da zavrnitev zakonodajnega referenduma mora biti večina oziroma večina volivcev se mora strinjati oziroma vsaj ena petina, da lahko takšen, vseh volivcev, da lahko tak zakon zavrnemo in je obvezujoč. Dočim posvetovalni pač ni zavezujoč, ampak je pa neko orodje v odločanju odločevalcev. To pomeni, da že dobi nek impuls pa iz, bom rekel, volilne baze, nekako, da se pač je konkretno treba tudi opredeliti do nekega problema ali predloga iz volilnega telesa. Menite, da se vsako vprašanje lahko da na referendum, ker zdaj smo imeli dilemo, kateri so menili, da o nuklearnih elektrarnah recimo ljudje ne morejo odločati ali pa o evtanaziji, da niso ljudje poklicani za to, da bi odločali o tako pomembni stvari? Jaz mislim, da so ljudje vedno poklicani, ne? Ker kot sem že sam omenil prej, da v 3. odstavku Ustave Republike Slovenije ima oblast ljudstvo. Koliko podpore pa zdaj ljudstvo dobi od konkretnih strokovnih služb, da se lahko odloči o nekem strokovnem vprašanju, za katerega mogoče manj slišijo. Ampak glih prav ta referendumski dan omogoča to, da ljudje se bolj seznanijo pred referendumom o nekem vprašanju, ki je mogoče težje, manj krat se pojavlja v medijih in pa v javnosti, da je ta datum pričakovan in da se potem izvede, ko je referendum bi rekel, sklican, razpisan, najmanj 30 dni mora od tega dneva preteči in potem imajo ljudje tudi se še čas informirati o določenih temah, ki jih pač dejansko se dotika vseh državljank in državljanov. Hvala lepa za ta pogovor. Tudi vam, hvala. Predsednik stranke SDS Janez Janša in evropski poslanec Milan Zver sta danes razkrila interne dokumente Evropske komisije v povezavi z obiskom podpredsednice Evropske komisije Vere Jourove v Sloveniji. Več kot leto dni je že minilo od zloglasnega obiska podpredsednice Evropske komisije v Sloveniji. Toda javnost še vedno ni dobila prepričljivih pojasnil, kaj točno je počela tisti dan na ustavnem sodišču, ki pa je, kot vemo, na to pozitivno odločilo o noveli zakona o RTV, kar je omogočilo politični prevzem s statusom nacionalnega medija. Naš gost je evropski poslanec Milan Zver. Lepo pozdravljeni, hvala, da ste prišli. Hvala tudi vam za povabilo. Glejte, po enem letu ste končno uspeli dobiti dokumentacijo o obisku Jourove v Sloveniji. Ali bo zdaj črno na belem jasno,
ko so potekali ti pogovori, še posebno z gospodom Accettom, preden se je pač potem ustavno sodišče premislilo in dovolilo pač spremembo zakona v RTV Slovenija. Ja, celotna zgodba je trajala skoraj 13 mesecev. Ne? Ja. In mi smo že na samem začetku, ko je obiskala komisarka za vrednote in transparentnost, ja, obiskala Slovenijo, se nam je zdelo čudno, da ravno ustavno sodišče, čeprav se je dobila tudi z novinarji in z nekaterimi nevladnimi organizacijami, pa vendarle, to je bil relativno nenavaden obisk, pa še obiskala v času, ko je ustavno sodišče zadržalo implementacijo zakona, novele zakona o RTV. In seveda vsak, ki vsaj malo razume politiko, približno ve, zakaj naj bi šlo pri tem obisku. In zato sem tudi takoj po tem obisku zahteval vso dokumentacijo, predvsej več, kot smo jo dobili danes. Danes te nismo dobili na stotine strani dokumentov, ampak ključnega dokumenta pa še vedno ne. To je opomnik Jurove za pogovor z Accettom na ustavnem sodišču, kjer, ki vsebuje tri točke, prvo, drugo sta objavljeni, tretja točka pa je zakrita. Ne? In mi smo že takrat slutili, ne, da je to bil verjetno pogovor o RTV, kar pa seveda ne bi smel biti. Ona je na ta način intervenirala v slovenski politični prostor, slovenski zakonodajni postopek, v juridistično oblast, če hočete. Ne? In to je velik prekršek, ne? To je nezakonitost po pogodbi o delovanju Evropske unije, pa po pogodbi o Evropske unije, torej Lizbonski pogodbi, gre za nezakonito vmešavanje v države članice na področjih, ki niso skupne politike. In jasno je, da sem potem seveda zahteval vse te dokumente, da bi dokazal, da je naredila napako, hud prekršek, in se je izogibala, nekajkrat je rekla, da je premalo časa, dva meseca je čakala. Potem smo pa se spomnili, da je bilo dobro, da bi še vprašali ombudsmanko o Rajli. In zanimivo, predsednica tega ombudsmanka se je postavila na našo stran in zahtevala, dala rok 15 dni, da nam pošlje vse zahtevane dokumente. In to se seveda ni zgodilo, ponovno je trajalo kar nekaj časa, da so nam poslali, ampak tudi zdaj na koncu so poslali, kar so poslali, že iz tega je razvidno, da se je politično vmešavala v slovenske zadeve, tudi iz same vsebine teh dokumentov, ona govori o politični polarizaciji v Sloveniji, da so na eni strani Janševi privrženci, torej privrženci stare vlade, na drugi strani ne, pozitivni pa so privrženci nove vlade, to so zlasti glavni mediji, pa nevladne organizacije. Potem je očrnila nekatere medije, vključno z vašo televizijo in pa tudi Demokracijo. In tudi nekatere imena, kot so Hojs pa Urbanija, skratka, šli so zelo, zelo daleč v politični razlagi in to dokaj pristranski, vrednostno polno nabiti. Govorili so celo, da je ustavno sodišče sprejelo neverodostojni dokument, kontroverzen dokument, prej, ko je zadržalo. Kasneje so bili seveda tiho. Njena slaba pozicija je, da je ona že prej javno podprla novelo zakona o RTV, potem, ko je bil zadržan, pa je šla na ustavno sodišče in po nekaj tednih je ustavno sodišče spremenilo svoje mnenje in sprostilo postopek. To je že iz pravnega vidika dokaj nenavadno. Ni običajno, da ustavno sodišče to naredi. Na tak način bil je en primer, en case iz 90-ih let, ampak vse to nam je dalo utemeljen sum, recimo, da je Vera Jourova napravila veliko napako, da si je privoščila to, kar se ne bi smela. In na ta način tudi razvija dvojna merila, ki prihajajo iz Brusla in vse skupaj spravlja na nizek ugled delovanja evropskih inštitucij. Že to, da je ombudsmanka se spravila v nek odnos, napet odnos z Evropsko komisijo veliko pove. Skratka, mi jo
obtožujemo ne samo nezakonitosti, ker je kršila temeljne pogodbe, nekatera določila pogodbo o delovanju Evropske unije in pa pogodbe o Evropske uniji, ampak tudi ni odgovorno ravnala. Ne? Ona bi morala ravnati transparentno, če je že komisarka za transparentnost, prav neverjetno, da so ravno pri njej največje težave s transparentnostjo. Pravite, kar je počela na ustavnem sodišču, ni legalno. Kaj pa to, da vam preda dokumentacijo z počrnelimi odstavki, to je legalno, je po zakonu? Seveda ni. Tudi ombudsmanka je menila, ne, da bi morala dati vse, kar je zahtevano. In tudi vseh dokumentov nismo prejeli. Mi smo zahtevali tudi e-mail komunikacijo med organi, ki so vpleteni bili v ta obisk, pa je nismo prejeli. Kljub velikem kupu dokumentov, ki je prišel na zadnje čase in ki tudi jasno pričajo o tem, da je šlo za politično intervencijo, za hud prekršek, ki se ne bi smeli dogajati v Evropski komisiji, če hočemo držati ugled Evropske komisije dovolj visoko, ne bi se morali izogibati tovrstnim načinom upravljanja z Evropsko unijo. Ampak komisarka Jurova je v stranki, pravzaprav v isti stranki, kot je naša poslanka Joveva in tako naprej, ampak se res tako tudi na nivoju Evropske unije dogajajo popolnoma enake stvari kot v Sloveniji? Tukaj je šlo verjetno za sodelovanje, ne? Slovenske oblasti, ker gre za isto politično družino, ne? Renew, liberalci, stranka Svobode je v tej politični skupini in očitno je šlo za kar tesno sodelovanje, menim tudi zaradi tega, ker sta obe, tako komisarka, kakor tudi poslanka Joveva, na približno isti način ocenile vlogo in pomen Evropskega akta o svobodi medijev. Obe sta omenili, da je to lahko primerno orodje za pritisk na vlade na Mačarskem in pa na Poljskem. To pomeni čisto gledanje instrumentalizujoče na neki zakon in verjetno sta misli zraven te skupine tudi Slovenijo, ne? In Sloveniji so naredili prvi politični preizkus in dejansko v političnem smislu je Jurova uspela. Meni se zdi, da je njena intervencija, da je posledica njene intervencije sprememba stališča ustavnega sodišča z vsemi posledicami, ne, ki jih je ta zakon, implementacija tega zakona prinesla, to je čistka in pa spremembe programskih schem. In to je velika stvar in gospa Jurova nosi veliko odgovornost, zato sem jo tudi pozval, naj odstopi že zdaj, kljub temu, da še ni poslano vse dokumentacije in zlasti še tisti zakrit del, ki verjetno govori o tem, da je bil predmet pogovora na ustavnem sodišču tudi novela zakona RTV. No, mislite, da kako je potekal ta pogovor na sodišču? Mislite, da je prišlo do groženj? In zanima me še, kako boste zdaj ravnali, kako boste prišli do podatkov, kaj se je tam res dogajalo? Jaz ne vem, če je prišlo do kakšnih groženj. Prej bi rekel, da ne, da je bil še pritisk, verjetno bolj prijateljsko prepričevanje. Ker ni bilo treba, ne? Ja, ker ni bilo treba. Čeprav je to tudi ta odločitev ustavnega sodišča dokaj nenavadna in neobičajna. Ja, jaz bom nadaljeval to svojo pot, svoj boj za resnico in to na ta način, da grem na sodišče, Evropsko sodišče in tam moja pisarna skupaj z zunanjo pomočjo že pripravlja tožbo in jaz sem prepričan, da bomo to tožbo dobili. To gre za precedenčen primer. Ne gre samo za to, kdo bo zmagal ali kdo zgubil, ali bo Vera Jurova zgubila, Vera Jurova, ali bom jaz zmagal ali ne. Gre bolj za načelno stališče, ki ima veliko bolj globi pomen. Ali lahko Bruselj intervenira v avtonomijo držav članic na nekih področjih, kjer ne bi smel. In to se je v tem primeru zgodilo in na ta način je to nek precedenčni primer. In evropski državljani, predvsem pa slovenski državljani, imajo pravico vedeti. In jaz bom delal vse, da se tovrstni ekscesi ne bodo nadaljevali. Zdaj pravite v sprejemanju tudi evropski zakon o medijih, pravite, da niste povsem zadovoljni z njim? Ne, jaz sem bil celo proti sprejemu. Evropski zakon o svobodi medijev je bil sprejet usklajen že decembra.
Zdaj prejšnji mesec pa je bil potrjen, še zadnjič potrjen na plenarnem zasedanju Evropskega parlamenta. Ta zakon ni v redu. Prvi zato nasplošno, ker se utika, ker regulira neko področje, ki mora biti tako svobodno, razen določenih izjem, recimo delovanje tujih platform na evropskem trgu in podobno. Treba je tudi upoštevati regulatorje in tako naprej. So pa vsebinske teme, kjer Evropa ne bi smela določati, kaj je fake news, kaj je sovražni govor, kateri mediji so primerni, katere medije je treba finančno podpreti, katere pa ne in tako naprej. Zanimivo, da so ravno to povzemali tudi snovalci slovenskega zakona o medijih, ki se pripravlja, zdaj je bil v javni razpravi, bomo videli, kakšen bo zdaj parlamentarni postopek. Naš je pa še bolj strašljiv, zato ker govori v nekaterih členih zelo natančno o sovražnem govoru, o sankcijah proti tistim medijem, ki niso korektni in lahko, relativno lahko doleti kakšnega novinarja ali pa manjši mediji, da se enostavno odpravita. Ne? In to je največji strah, to smo videli tudi že po nekaterih tiskovnih konferencah nekaterih zasebnih medijev, ki se bojijo za svoj obstoj. In če bo ta zakon slovenski sprejet v take obliki, kot je bil dan v javno razpravo, bo to res katastrofa. Ne bo prispeval nek večji pluralnosti, mogoče večji preglednosti, ker to zahteva tudi evropska direktiva, ampak zagotovo pa ne bo povečal večje objektivnosti in celovitosti poročanja. Ne? Cilj dobrega medijskega zakona bi moral biti posameznik, da dobi čim bolj objektivno informacijo ali pa čim več informacij. Ne, ne pa, da je cilj zakonodaje, da ščiti producenta in pa medij. Ne? Ne pa recipienta, ne pa državljana. Ne? Tukaj jaz pravim, da rep maha s psom namesto obratno, postavili so logiko na glavo in jaz mislim in upam, da ne bo ta zakon sprejet v Sloveniji v takšni obliki, kot je bil predlagan. Hvala lepa za ta pogovor. Hvala tudi vam. Drage gledalke, dragi gledalci, gledali ste novice. Ostanite z nami še naprej in lep pozdrav.